smrtni usitemo. Sveta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Dobro večer, lepo pozdravljeni pri tej sveti maši. Danes je torek, smo v petem postnem tednu. Zadnji teden pred cvetno nedeljo, pred stopom v veliki teden. Postni čas se torej nagiba že precej proti velikonočnemu tridnevju. In tudi v evangeljskih odlomkih smo zdaj že z Jezusom, ki odkrito napoveduje svoje trpljenje. Mi se zbiramo okrog Jezusa in okrog tega oltarja, zato da pri sveti maši, pri Evharistiji, okrepimo svoje srce, da okrepimo svoje zaupanje van, ki nas ljubi, van, ki prihaja, da nas vedno znova rešuje, da nas odrešuje, da nam dopove, da smo ljubljeni in da ni razloga tudi v tej stiski, ki jo doživljamo ob koronavirusu, da ni razloga, da bi nas bilo strah. Pripravimo svoje srca, priznajmo, obžalujmo, da smo krhki, da smo grešni, da potrebujemo njega in njegovo usmiljenje. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju. Mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim sveto devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga nebeškega očeta. Usmili se nas vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Molimo. Sveti Bog, naj zvesto ustrajamo v tvoji službi, da bo v teh svetih dneh veliko ljudi našlo pot k tebi in bodo tvoji verni postali bolj goreči. To prosimo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Prisluhnimo Božji besedi. Prvo berilo je iz 4. Mojzesove knjige. Tiste dni se je ljudstvo naveličalo potovanja. Govorili so zoper Boga in Mojzesa, zakaj sta nas izpeljala iz Egipta, da umremo v puščavi, kajti ni kruha, ne vode in ta borna jed se nam žegavi. Teda je Gospod poslal med ljudstvo strupene kače. Pikale so ljudi, tako da je mnogo ljudstva iz Izraela umrlo. Teda je ljudstvo prišlo k Mojzesu in so rekli, grešili smo, ker smo govorili zoper Gospoda in zoper tebe. Prosi torej Gospoda, da od nas vzame kače. Mojzes je prosil za ljudstvo. Na to je Gospod rekel Mojzesu,
naredi si strupeno kačo in jo obesi na drog. Kdorkoli je pičen in jo pogleda, bo živel. Mojzes je napravil bronasto kačo in jo obesil na drog. Če je koga kača pičila in se je ozrl na bronasto kačo, je ostal živ. To je Božja beseda. Bogu hvala. Gospod, sliši mojo molitev. Gospod, sliši mojo molitev. Gospod, sliši mojo molitev, moj klic naj pride k tebi. Ne skrivaj svojega obličja pred mano, ob dnevu moje stiske. Gospod, sliši mojo molitev. Narodi bodo častili tvoje ime, Gospod. Vsi kralji priznavali tvoje veličastvo. Ko se Gospod obrne k molitvi siromakov, njih prošnje ne bo zavrgel. Gospod, sliši mojo molitev. Ljudstvo, ki šele pride, hvali Gospoda. Zakaj Gospod je pogledal na zemljo, da bi slišal vzdihovanje jetnikov in rešil nje, ki so bili izročeni smrti. Gospod, sliši mojo molitev. Gospod, tvoje besede so duh in življenje, ti imaš besede večnega življenja. Gospod, z vami in s tvojim duhom. Iz svetega evangelija po Janezu. Slava tebi, Gospod. Tisti čas je rekel Jezus farizejem, jaz grem in iskali me boste in v svojem grehu umrli. Kamor jaz grem, vi ne morete priti. Judje so torej govorili, se bo mar usmrtil, ker pravi, kamor jaz grem, vi ne morete priti. In rekel jim je, vi ste od tu doli, jaz sem od zgore. Vi ste od tega sveta, jaz nisem od tega sveta. Zato sem vam rekel, da boste v svojih grehih umrli. Ako ne boste verovali, da jaz sem, boste namreč umrli v svojih grehih. Rekli so mu torej, kdo si ti? Jezus jim je odgovoril, prav to, kar vam govorim. Mnogi imam o vas govoriti in soditi. Torej, ta, ki me je poslal, je resničen. In jaz svetu govorim to, kar sem od njega slišal. In niso spoznali, da jim je govoril o očetu. Jezus je torej rekel, ko boste povišali sina človekovega, takrat boste spoznali, da jaz sem. In da nič ne delam sam od sebe. Ampak tako govorim, kakor me je učil oče. In tisti, ki me je poslal, je z menoj. Ni me pustil samega, kajti jaz delam vedno to, kar je njemu všeč. Ko jim je to govoril, so mnogi verovali vanj. Poslušali smo Kristusovo evangelije. Hvala tebi, Kristus. Jezus pravi Judom, ko boste povišali sina človekovega, takrat boste spoznali, da jaz sem in da nič ne delam sam od sebe. Jezus se tukaj nanaša na odlomek, ki smo ga slišali v prvem berilu. Ko Mojzes pelje ljudstvo po Božjem navodilu skozi puščavo in Izraelci godrnjajo, smo slišali, Bog pošlje mednje kače, da se umrijo, da se zberejo in da vidijo, da sprevidijo, da je Bog tisti, ki jih ljubi, da je Bog tisti, ki jih varuje in jim da po Mojzesu bronasto kačo. Kdorkoli se ozre na to bronasto kačo, pravi pisec, ostane živ. Mi smo vsi, tako ali pa drugače, prizadeti z izvirnim grehom. Vse nas je pičila kača in od takrat naprej, podobno kot Adam, tudi mi vsi, ki smo njegovi otroci, Bogu ne zaupamo, Bogu ne verjamemo, se ga bojimo, se odmikamo od njega. In Jezus je tisti, ki nam prihaja to podobo umit, očistiti, popraviti, ki nam prihaja zopet razodeti Boga, ki je ljubezen. Boga,
ki je usmiljen, Boga, ki je dober, Boga, ki je pozoren na svoje otroke. Ampak ne gre drugače. Naša človeška trdosrčnost Jezusa vedno znova pribije na križ kot hudodelca, ker ne vemo, odkot prihaja in ne poznamo očeta. In šele na križu se razodene Jezusova istovetnost. Šele na križu vidimo, odkrijemo, spoznamo, kdo je Bog. Šele na križu se v polnosti razodene, da je Bog ljubezen, da je Bog usmiljenje. In vsak, kdor se ozre na križ, na križenega Jezusa, je ozdravljen strahu pred Bogom, je ozdravljen nezaupanje pred Bogom in je povabljen, da vstopi v ta nov odnos, ki ga Jezus pripravlja. Podobno torej kot Izraelci smo tudi mi vedno znova povabljeni, da se oziramo na tega križenega, že povzdignenega Jezusa na križu, ko nam razodeva resnico o tem, kdo je Bog in nam hkrati razodeva tudi resnico o nas, ki smo Božji otroci, neskončno do konca ljubljeni. Drage sestre in bratje, k nebeškemu očetu, gospodarju življenja in smrti, se obračamo s svojimi prošnjami. Gospod, starozavezno ljudstvo si vodil v obljubljeno deželo, vodi tudi cerkev proti nebeški domovini. Prosimo te, usliši nas. Za greh si pošiljal opomine, naj bomo s svojim kesanjem uredni tvojega odpuščanja. Prosimo te, usliši nas. Križ je znamenje kristjana. Pomagaj vsem, da bi znali križenega posnemati v življenju. Prosimo te, usliši nas. Tudi naši pokojni so šli skozi preizkušnje življenja, nakloni jim srečo uživati večno življenje. Prosimo te, usliši nas. Slovenski skauti danes praznujejo 30-letnico svoje ustanovitve. Gospod, ti priporočamo vse skautinje in skaute, da bi lahko zvesto živeli svoje zakone, svojo obljubo in tako delali ta svet boljši in lepši. Prosimo te, usliši nas. Molimo tudi po namenu papeža Frančiška, da bi cerkev na Kitajskem ustrajala v zvestobi evangeliju in bi rasla v edinosti. Prosimo te, usliši nas. Dobri Bog, uslišal si klice bednega ljudstva v puščavi, usliši tudi te naše prošnje po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Hvaljen Bog, Gospod vesolja, po tvoji dobroti smo prijeli ta kruh. Tebi ga prinašamo, sad zemlje in dela človeških rok, naj nam postane kruh življenja. Bogu čast in hvala vekoma. Posilimo se tega vina in te vode, ne postanem deležni Božje narave Kristusa, ki je postal deležen naše človeške narave. Hvalim Bog, Gospod vesolja, po tvoji dobroti smo prijeli to vino. Tebi ga prinašamo, sad trte in dela človeških rok, naj nam postane duhovna pijača. Bogu čast in hvala vekoma. Sprejmi nas ponižne skasane, Gospod, in na te ugaje danes naša daritev. Izmi, Gospod, moje krivo in očisti me, moje grehe. Molimo, sestre in bratje, da Bog vsemogočni Oče sprejme danes to našo skupno večerno daritev. Naj sprejme, Gospod, daritev iz tvojih rok. Hvala in čast svojemu imenu. V blago tudi nam in vsej svoji sveti cerkvi. Gospod naš Bog, prinašamo ti darove v spravo. Usmiljeno nam odpusti naše hudobije in vodi naše omahljive srca k sebi. Po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. In svojim duhom. Kvišku srca. Imamo jih pri Gospodu.
Zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Spodobi se in pravično je. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da se ti vedno in povsod zahvaljujemo, Gospod, Sveti Oče, vsemogočni, večni Bog. Ob zveličavnem trpljenju Tvojega Sina je ves svet moral priznati, kako si velik, ker se v skrivnosti moči križa razodeva sodba nad svetom in oblast križenega. Zato te tudi mi, Gospod, z vsemi angeli in svetniki slavimo in nenehno kličemo. Svet, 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 svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva. Polna so nebesa in zemlja Tvoje slave. Hozana na višavah. Blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem. Hozana na višavah. Gospod Bog, zares si svet in dober do nas vseh. Vsem ljudem deliš svoje dobrote. Zahvaljujemo se ti predvsem za Jezusa Kristusa, Tvojega Sina. Prišel je na svet, ker so ljudi zapustili tebe in med seboj niso več enih misli in enega srca. Odprl nam je oči in srce, da bi drug v drugem gledali brate in sestre, v tebi pa našega skupnega očeta. Sedaj nas je Jezus zbral okoli iste mize in želi, da bi tudi mi storili to, kar je On storil pri zadnji večeri. Predobri Oče, po svojem duhu posveti te darove kruha in vina, da se spremenijo v telo in kri Tvojega Sina, Jezusa Kristusa. Tisti večer, preden je za nas dal svoje življenje in je zadnjikrat sedel pri mizi s svojimi učenci, je vzel v roke kruh. Se ti zahvalim, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je vzel kelih, v katerem je bilo vino, se ti zahvalil, ga dal svojim prijateljem in rekel, vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost naše vere, reši nas od rešenik sveta, ki si nas svojim križem in vstajenjem odrešil. Sveti Oče, zato smo sedaj zbrani tu pred teboj, da se veseli spominjamo vsega, kar je storil Jezus, da bi nas odrešil. S to sveto daritvijo, ki jo je sam izročil svoji cerkvi, se spominjamo njegove smrti in vstajenja. Nebeški Oče, prosimo te, sprejmi tudi nas skupaj s svojim ljubljenim sinom. Prostovoljno je šel za nas v smrt, ti pa si ga obudil od mrtvih. Jezus sedaj živi pri tebi in vendar je vedno tudi med nami. Ob koncu sveta pa bo prišel v slavi in v njegovem kraljestvu ne bo nihče več trpel, nihče več jokal in nihče ne bo več žalosten. Sveti Oče, vabiš nas, naj iz te mize v veselju Svetega Duha prejmemo Kristusovo telo in kri. Naj nam ta sveti kruh in pijača podelita moč, da bomo vedno bolj dobri in ljubeči Tvoji otroci. Gospod Bog, pomagaj našemu papežu Frančišku, našemu škofu Stanislavu in vsem škofom. Pomagaj tudi nam in vsem Kristusovim učencem, da bomo delali za mir in bomo vsem ljudem prinašali veselje. Vsem nam daj, da bomo nekoč živeli s Kristusom v nebesih in bomo z njim, z Božjo Materjo, Devico Marijo, svetim Jožefom in vsemi svetimi zmeraj pri tebi. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen.
Naš odrešenik nam naroča in Božji nauk nas uči, da smemo takole moliti. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo. Zgori se Tvoja volja, kakor v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upelje nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, Tvoja je oblast in slava vekoma. Gospod Jezus Kristus, Ti si naš mir in naša sprava, ker si trpel in umrl za nas. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospoda, mir, bodi vedno z vami. In s tvojim duhom. Tako, tisti, ki ste doma skupaj, pa se le pozdrav miru, podelite desnice. Jagnje Bože, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nam. Jagnje Bože, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Bože, ki odjemlješ grehe sveta, podari nam mir. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo, nazdravljena bo moja duša. Blagor povabljeni na Gospodovo gostijo. Vas povabim, da v nekaj trenutkih tišine, Jezusa povabimo k sebi. Jezus prihaja, da nas poveže s seboj, da nam ulije svoje življenje, da nam ulije svoj pogum, da nam ulije svojo bližino z očetom, da nas ne bi bilo strah, da bi ohranili pogum, da bi utrdili zaupanje, pripravimo mu prostor v svojem življenju, v svojem srcu. Jezus, hvala Ti za Tvojo bližino, hvala Ti za Tvoj objem, hvala Ti za Tvoj dotik.
Molimo skupaj še tole molitev za zdravje v času epidemije. Oče usmiljenja in tolažbe, Tvoj Sin Jezus Kristus nam je s križem pokazal vrednost trpljenja. Pomagaj našim bratom in sestram, ki že nosijo križ bolezni posledic novega virusa in so preizkušeni. Nakloni jim, da se jim bo zdravje izboljšalo, njihovim svojcem pa poguma in zaupanja. Vsem zdravstvenim delavcem nakloni moči in zdravja, da bodo ustrajali v ljubezni do bolnikov. Raziskovalcem pa, da bodo čim prej odkrili uspešno zdravilo. Nam in vsemu svetu daj svoj blagoslov, da bomo rešeni bolezni in se ti bomo mogli s tvojo cerkvijo zahvaljevati. Amen. Sveta Marija, pomočnica kristjanov, prosi za nas. Sveti Rok, zavetnik zoper kužne bolezni, prosi za nas. Vsi Božji svetniki in svetnice, prosite za nas. Molimo. Vsemogočni Bog, naj se vedno oklepamo vsega, kar je Tvoje, in spoštljivo prejemamo nebeške darove. Po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Gospod, z vami. In s tvojim duhom. Naj vas blagoslovi, vodi in varuje vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite v mir.